Živijo, ste si tudi vi pred kratkim uredili hišo, ste si uredili vrt, okolico, pa ste pozabili na en detajl, na katerega sploh nisi mogel prej pomisliti. To so tele grde kante, ki ostanejo kljub temu, da imate ful lepo zelenico, ful lep dvorišče. Tole pa še zmer kazi izgled. Po mojem, da imamo eno dost cool rešitev tudi za to. Pa gremo naprej pogledati. A ste opazili neki? Ni več smetnakov. In razlog za to je ena tale ful huda kubi hiškica, ki mi pravimo smetarnik. In v smetarnik te velikosti grejo vse tri kante. Navadna, bio pa embalaža. Zgleda pa takole. A ni dober? Evo, odpira se pa takole. Se pravi, to je prvi modul. Drugi. Evo ga še ta tretjega. Evo, to je pa še en lušten smetarnik. Mal manjših dimenzij, ampak lihtko praktičen. Evo je pa zvokrilnimi vrati. Jaz upam, da ste danes dobili kakšno dobro idejo, kako urediti svoj vrt, kako pospraviti tudi smetnake, na katere ne smete pozabiti. Najboljše razmišljati o tem že, ko delate arhitekturo vrta. In ne na konc, ker mogoče se pol ne bo dal stilsko čist dovršeno to urediti. V glavnem, hvala, da ste bili danes z nami, pa se vidimo spet čez dva tedna. Čau, čau!